Prav lepo pozdravljeni, dobrodošli na srečanje pod Lipami. Tema nocojšnjega večera, Mladi v svet, s študijem do prihodnosti. V naši sredi imamo 6 gostov oziroma 7 mladih, ki jih bo Simon Cotič predstavil. In bodo pač predstavili njihove izkušnje, morda tudi kaj svetovali, kako izbirati študij in kako potem tudi nadaljevati svojo pot v življenje. Nekateri že delate, nekateri ste že zaposleni, se ukvarjate na tem področju in zato si želimo, da bo nocoj prav gotovo zanimiv večer, predvsem za vse naše mlade, ki so tukaj v naši sredi. Jaz predajam besedo Simonu Cotiču, Antje dajem jaz, mikrofon, boste potem si izmenjali. Ja, dobro. Hvala lepa. Torej, spoštovani gosti in cenjena publika, prisrčen pozdrav vsem, še z moje strani. Dobrodošli na nocojšnjem srečanju pod Lipami, na katerem bo govora o izzivih za mlade, o študijskih poteh, o zaposlitvenih možnostih in še o marsičem drugem, še posebno z ozirom na naše kraje. Naj se najprej predstavim, kolikor prvič vodim to srečanje, čeprav se z mnogimi že poznamo. Ime mi je Simon Cotič in sem aktiven in prisoten v raznih sredinah tukaj na Goriškem od mladih nog. Študiral sem glasbo pri Centru Melkomel, igral sem odbojko pri Soči in Olimpiji, sem skavtski voditelj pri Slovenski zamejski skavtski organizaciji. Drugače pa sem publicist, sodelujem s Primorskim dnevnikom že vrsto let in študiram medicinske in farmacevtske biotehnologije v Trstu. Kakorkoli že, je z nami nocoj kar nekaj nadobudnih mladih gostov, ki predstavljajo eno tako široko paleto, zanimivo zmes, kompleksen in zapleten mozaik raznih študijskih in zaposlitvenih področij, o katerih bomo lahko danes slišali, od medicine, fizike, raziskovanja, poučevanja, do kitajščine, politike, pa vse tja do ekonomije in še radio oziroma televizije. Mislim, da je najboljše, če se gostje najprej sami malo predstavijo, sami kaj povejo o svoji študijski poti, o morebitni službi in po želji tudi o povezavi z zamejsko stvarnostjo. Lahko bi začeli kar s Kristino, tukaj na moji desni, prosim. Torej, ime mi je Kristina Pahor in tudi sama sem hodila v šole tukaj v zamejstvu na znanstveni licej ter nato nadaljevala študij v Ljubljani na Fakulteti za matematiko in fiziko, kjer sem tudi magistrirala. Torej, pred študijem v Ljubljani sem bila tudi sama precej aktivna tu v zamejstvu v različnih organizacijah, sedaj pa večino svojega časa preživljam v Ljubljani. Kjer sem zaposlena kot profesorica fizike na mednarodni šoli z angleškim učnim jezikom. Dobro, hvala lepa. Zdaj imam vprašanje, ker si v dijaških letih imela možnost kot uporabnik, če bi lahko tako rekli, primerjanja različnih šolskih sistemov. Po študiju pa si se ti usmerila v poučevanje in to v Sloveniji. Vprašal bi te, če bi lahko malo opisala svojo izkušnjo, svoje razloge za svojo poklicno odločitev v matici. Sta slovenski šolski sistem in vloga profesorja v njem različna od tukajšnjih? Kje so v bistvu razlike? Hvala, ja, kompleksno vprašanje. Torej, ja, res je, že kot dijakinja sem v 3. letniku šla v Nemčijo najprej na izmenjavo in potem preizkusila še slovenski šolski sistem za maturo, tako da sem videla 3 različne sisteme. V Sloveniji je precej drugače, ja, kot pri nas v Italiji. Predvsem, tako moja izkušnja je, da je lažje priti do zaposlitve, da je lažje razumeti, kako potekajo tudi te procesi z dokumenti in tako naprej. Ampak moja odločitev je bila tudi zato, ker se je ponudila priložnost in se mi je zdela zanimiva ideja, da bi šla na mednarodno šolo in sem enostavno zagrabila priložnost in se podala v to opcijo. Tudi dan danes se mi zdi, da je služba nekaj takega, kar se lažje zamenja kot nekoč.
Je pa vloga učitelja drugačna, se strinjam. V vseh teh treh državah sem dobila občutek, da je različen odnos javnosti do nas učiteljev. Zdaj, v kolikšni meri različen, to pa je spet ena taka dolga tema, se mi zdi, za jo značenjati. Ok, dobro, hvala lepa. Lahko sedaj Diana Berte poveš malo o svoji študijski poti, svoji zaposlitveni poti. Slišimo? Ja. Pozdravljeni, ime mi je Diana Berte. Jaz sem tudi študirala tukaj v Gorici in sicer na klasičnem liceju Primož Trubar in potem sem se pa odločila za študij kitajščine v Benetkah. In potem me je kar pot poslala tudi do Kitajske in tako da je šlo precej normalno, da sem šla študirati prej mislim, na sever Kitajske, se vrnila, diplomirala, pa se spet vrnila na Kitajsko in bila v Šanghaju 1 leto. Po diplomi pa sem začela pač delati, so me zaposlili v visokotehnološkem podjetju v Solkanu. To, kar me povezuje z zamejstvom, seveda je ta kraj, tukaj kot prvo. Mislim, ta stavba je bila skoraj kot moj dom za vsaj 10 let mojega življenja. Jaz sem hodila verjetno vsaj enkrat na dan, vsak teden. In torej igrala sem kitaro tukaj dolgo let, bila sem pri skavtih, tudi sem igrala odbojko, tako da mislim, da imamo verjetno precej podobno zgodbo za nami. Dobro, ja, če še lahko malo poveš, s čim se ukvarjate tam v Solkanu in ti malo podrobneje, kaj opravljaš. Ja, torej jaz se trenutno ukvarjam z marketingom v podjetju, ki pač je specializirano v razvijanju izdelkov za pospeševalnike delcev, tako da je precej nišna industrija in okolje je zelo, zelo specializirano. Tako da v resnici ima zelo malo opravka z mojim študijem, ampak jaz sem pač študirala kitajščino, moj namen je bil ta, da po diplomi dobim delo in pač se zaposlim in se izselim v Šanghaj. Potem me je pa zaposlilo podjetje v Solkanu, ker njihov namen je bil ta, da bi odprli podružnico na Kitajskem. Tako da so rekli, ajde, bomo pač vzeli Diano, ki je tukaj iz naših krajev in jo bomo poslali na Kitajsko in so rekla, super kombo, to je ravno to, kar sem si želela. Tako da smo začeli z odpiranjem podružnice na Kitajskem, potem pa je prišel koronavirus in meje so se zaprle, pa je šlo malo po svoje. Potem že vse to poznamo, ne? Ja. Dobro, ti si se odločila za študijsko pot, ki je precej neobičajna tukaj vsaj pri nas, ne? Redki so namreč tisti, ki to izberejo. Zakaj si se ti odločila za to, ko si zaključila klasični licej Primoža Trubarja v Gorici? Hvala za vprašanje. Mislim ravno zaradi tega, ker je bila drugačna pot od teh, ki sem jih kdaj slišala. Tako da, mislim, želela sem se učiti jezike, ampak ne take, ki so tukaj, ampak takšne, ki so precej daleč. In sem imela to srečo, da čeprav sem se naključno upisala na kitajščino, me je hit takoj prevzela. In sem imela pa srečo tudi, da sem lahko tam šla študirati, ker drugače se verjetno ne bi naučila. Ok, še zadnje vprašanje. Očitno je, da je vpliv kitajske oziroma preplet kitajskega sveta z našim vedno večji, tako da je študij kitajskih jezikov in drugih vzhodnih jezikov predvsej nekaj, kar bi lahko bilo v prihodnosti nekaj zelo uporabnega, ne? Kaj ti meniš o tem? Ja, se strinjam popolnoma. Mislim, saj sem šla v to odločitev tudi zaradi tega. V glavnem se mi zdi pomembno za kogarkoli, da se malo sooča z drugačnostjo pač. Je lahko živeti tam, kjer je lažje in kjer smo vajeni, je pa malo težje razumeti to, na kar nismo vajeni in po mojem je pomembno to. Ok, hvala lepa. Z nami je potem še Jaž Bensa, ki je bil med drugim z Ivano in Kristino tudi nekaj let oziroma vseh 5 let sošolec na znanstvenem liceju Simona Gregorčiča v Gorici. Prosim. Ja, torej kot je povedal Simon, sem bil dijak znanstvenega liceja v Gorici. Po končanem študiju sem se upisal na fakulteto za matematiko in fiziko v Ljubljano. Tam sem končal prvo stopnjo, potem sem se še v drugo upisal na smer matematična fizika, vedno na isti fakulteti in sedaj opravljam doktorat vedno tam.
in ja, mislim, bi bilo lepo. Potem Univerza v Ljubljani mi ponuja tem doktorantom možnost tudi zaposlitve na univerzi kot mladi raziskovalec, tako da jaz sem tam zaposlen kot asistent in raziskovalec in opravljam še svoj doktorat. Ok, hvala lepa. Ti si ubral pot raziskovanja. Večkrat se govori o tem, da sta raziskovanje in življenje raziskovalca precej zahtevna. Tudi zaposlitev ni enostavna, ker države malo vlagajo v raziskovanje ponavadi, tako da večkrat uspe to le najboljšim oziroma kdaj tudi najbolj srečnim. Tako vsaj velja za raziskovanje v svetu biotehnologije, ki ga sam boljše poznam. Velja isto tudi za raziskovanje na tvojem področju, zakaj pa si... Velja isto tudi za raziskovanje na tvojem področju? Ja, mislim, dobiti stalno službo na univerzi je zelo težko, ker kot se pravi, pri nas mora iti nekdo v penzijo, da ti dovolijo, da si tam z njimi. In ponavadi, kar delajo ljudje, je tako, da po končanem doktoratu grejo vrsto let v tujino, lahko tudi 5 in več, in tam čakajo, da se sprosti kakšno mesto. In če imajo potem srečo, potem jih zaposlijo. Tako da je kar težko, ja. Ja, jasno, kot posodne. Zakaj pa si se ti vseeno potem odločil za to pot? Ja, no, mislim, jaz opravljam doktorat, to je izkušnja raziskovanja, šele začetek, to traja 4 leta in potem pa treba še videti. Mislim, verjetno se lahko gre nekaj let v tujino ali pa se lahko zaposli tudi v privatnem sektorju. Je še vse odprto. Ja, seveda. Bi raziskovalno pot, ne glede na področje raziskovanja, svetoval mlajšim generacijam? Ja, mislim, brez dvoma, ja, kot izkušnja je zelo v redu, tudi občutek raziskovanja je zelo svobodna služba, se lahko ukvarja s stvarmi, ki so tebi všeč in to je velika prednost. Dobro, hvala lepa. Z nami je še Kristjan Vizintin. Prosim bi te, če se na kratko predstaviš. Pozdravljeni. Jaz sem tako kot Diana zaključil študij na klasičnem liceju Primoža Trubarja v Gorici in sem se na to upisal na Ekonomsko fakulteto v Ljubljano in sicer na smer denar in finance, kjer sem zaključil dodiplomski študij. Ob tem pa sem tudi opravil polletni semester v tujini Erasmus plus v Hanoverju in po končanem študiju sem ubral to pot, ki se imenuje absolvent, kjer sem delal kot študent na firmi, na Novartisu in tam so me potem pred kratkim tudi vzeli v redno zaposlitev in zdaj opravljam službo kot finančni analitik v Ljubljani na Leku, ki spada pod družino Sandoz farmacevtskih družb. Dobro, preden prejdemo na to specifično vprašanje, ki ga imam zate, bi te vprašal, verjetno, ker je tukaj predvsem mladih, če se Erasmus študij izplača, ti si bil zadovoljen s tem, ne? Katere so prednosti, če lahko kaj poveš o tem? Absolutno, ja. Jaz mislim, da bi moral biti Erasmus obvezen za vse študente, ker je enkratna izkušnja, ki študenta vrže v nov svet, ki ga oddali od tistih stikov, ki jih ima in ga vrže v neko novo podobo in mislim, da ni samo drugačen tip študija, drugačni ljudje, ampak tudi drugačna atmosfera, ki te spravi to, da postaneš boljša oseba in zraseš, mislim, da postaneš bolj zrel na koncu. Torej, pojdite na Erasmus, kdor ima možnost za to, ne? Tako je, drži. Dobro, tebe, Kristjan, bi rad vprašal, če lahko malo podrobneje opišeš svojo kariero, povezano z ekonomijo. Vemo namreč, da si tudi si bil voditelj raznih oddaj na televiziji, tako v Kopru, kot potem za Slovenijo 2 v oddaji Dobro jutro. In sedaj sodeluješ tudi nekaj na radiju, z Radijem Trsta. Če vzamemo to plat ekonomije, ne, v tvojem življenju, kako si lahko mlad in komaj diplomirani ekonomist utre svojo pot v Novartisu, ki je ena od največjih farmacevtskih družb na svetu. Katere so kompetence, ki so bile pri tem in so pri tem zate najpomembnejše? In če se te kompetence pridobijo samo študijem ali jih lahko pridobiš tudi drugje? Torej, bi rad začel s tem, da
v Sloveniji opravi velika večina mladih univerzo. Torej, še posebno ekonomija je taka zelo splošna smer, ki je zelo težka, kjer je zelo težko se izpostaviti ali biti recimo nadpovprečen. Če lahko odgovorim na to vprašanje s tem, moje izkušnje recimo pri razgovorih so bile te, da kadrovniki ponavadi ne gledajo samo študijsko pot, ki se v večini primerih je enaka pri vseh, ampak gledajo tiste stvari, ki jih drugi nimajo. V našem primeru mi imamo to prednost, da znamo vsi več ali manj italijansko, kar zelo cenijo v tujini, to, da znamo en jezik več. V mojem primeru je prišlo v poštev to, da sem tudi igral klavir dolgo let in ko so opazili, da recimo sem opravljal tudi koncerte in tekmovanja, so opazili, da sem recimo kompetitiven. In taj samo primer, hočem povedati, da ne smemo nikoli podcenjevati tiste stranske aktivnosti, stranske hobije, ki te pripeljajo lahko ki ti lahko dajo veliko prednost pri takih razgovorih. Torej, v tem primeru je prišlo mene to prav, ampak kot je lahko skautizem, muzika, prostovoljno delo, so vse stvari, ki dajo ogromno dodatno vrednost. Torej, v bistvu vse dodatne stvari, ki jih nekdo opravlja poleg svojega dela, ker kot si ti povedal sam, kdor zaključi tisto pot, ima bolj ali manj z različnimi ocenami, ampak tista je študijska pot. Dobro, hvala. Potem bi lahko predal mikrofon Ivani Cotič. Prosil bi te, tudi tebe, če se lahko malo predstaviš publiki. Torej, dober dan, dober večer vsem. Kot ste že slišali, sem tudi jaz opravila znanstveni licej Simona Gregorčiča tukaj v Gorici. Zatem pa sem se odločila, da se vpišem na univerzo oziroma na medicinsko fakulteto na Univerzi v Ljubljani, kjer sem letos tudi diplomirala. In to je recimo bila moja študijska pot. Ob tem pa sem že od malih nog bila zelo aktivna v zamejskem svetu. Igrala sem flavto pri šoli Evin Komel. Bila sem aktivna pri Slovenski zamejski skavtski organizaciji kot članica. Igrala sem odbojko pri Soči, pela sem v raznih zborih, med katerimi zdaj v zadnjih letih pri Bodeči Neži in pri Hrastu. Med študijem je bilo nekoliko bolj zahtevno obdržati vse te aktivnosti, ampak sem se potrudila in sem recimo obdržala nekatere izmed teh. Še vedno sem voditeljica pri skavtih. Nekoliko manj aktivna, ampak še vedno igram odbojko. In do pred kratkim sem tudi še vedno pela v zboru. Ja, vprašal bi te, preden preidemo na ostalo vprašanja, kako ti je uspelo usklajevati tako študij na medicini in to v Ljubljani, recimo v Trstu, skupaj z vsemi drugimi aktivnostmi, kot so skavti, kot so glasbena šola oziroma druge stranske dejavnosti? Moram povedati, da je bilo precej zahtevno, prav zaradi tega, ker je kljub temu, da je Ljubljana precej blizu, je še vedno nekaj poti do Gorice. Mislim, da je ključno pri tem dobra organizacija časa in porazdelitev recimo dejavnosti na tak način, da so vse na kupu, čeprav je to še toliko bolj zahtevno. Med vikendom, ne? Med vikendom, ja. In to mislim, da je bilo glavno. Poleg seveda tega, da je meni recimo zamejska stvarnost zelo pomembna in sem se zato še toliko bolj potrudila, da sem uspela. Jasno, hvala. Najprej bi te vprašal, kaj je tebe vodilo v to izbiro? Naj pojasnim. Vedela si, da je študij medicine precej zahteven in tudi dolgotrajen, terja veliko časa, truda in to mnoge večkrat straši, ne? Zakaj si se ti kljub temu odločila za medicino? Recimo nekateri že od malih nog vedo, kaj bi želeli biti, ko odrastejo. Jaz nisem imela te sreče ali nesreče, jaz sem imela veliko idej, sem si želela, da bi postala ameriška predsednica, da bi opravljala misionarsko delo v Afriki, da bi bila odbojkarska prvakinja in vse. Še mnogo drugega. Zato sem imela v zadnjem letniku višje šole precej težko odločitev na sebi, ko sem morala izbirati med raznimi smermi na univerzi. Ne vem točno, kaj me je pripeljalo do tega, oziroma
mislim, da je bilo glavno to, da je potem na koncu te moje študijske poti, da imam zmožnost pomagati bližnjemu, ki je v težavah. Ampak sem zelo hvaležna, da sem izbrala, da je bila medicina moja prva opcija, kljub temu, da sem vedela, da je zelo zahtevna in precej dolga pot. Mogoče takrat nisem dobro vedela, kaj to dejansko pomeni, ampak mislim, da je ves trud poplačan, ko enkrat začneš potem z delom. Dobro, hvala. Zate imam potem še eno vprašanje, že ker tu vidim tudi kakega študenta medicine ali kakega kandidata, ki bi se lahko v bodoče upisal na medicino, ker je zdravnikov v Italiji vedno manj in ne vem, kako bomo to popravili. No, zate imam vprašanje, ki si ga številni študenti medicine med potjo ali pred njo postavljajo. Študij v Sloveniji ali v Italiji, specializacija in zaposlitev v Sloveniji ali v Italiji, in to zakaj? Rad bi malo vedel tvoje mnenje. To je dejansko zelo komplicirano vprašanje, ker tudi sama nimam točnega odgovora, glede na to, da sem opravila študijsko pot samo v Sloveniji in nisem študirala v Italiji ali pa bila zaposlena. Glede študija v Ljubljani na medicinski fakulteti lahko rečem, da je zelo dobro organiziran in predvsem bi pohvalila to, da imajo za vsak predmet, ki ga opravljamo, tudi predvidene vaje, praktične v bolnišnici. In mislim, da je ta ena od glavnih razlik z italijansko univerzo, kjer si mora študent sam poiskati vaje oziroma te praktične ure v bolnici in večinoma si to poišče recimo na področjih, ki so mu njemu bolj pri srcu. Večinoma splošni zdravnik dobi v ambulanti vse primere, recimo od psihiatričnih bolnikov do pacienta, ki ima znamenje na koži. In zato mislim, da je pomembno, da v teku študijske poti vidimo primere iz vsakega področja, vsaj recimo v tolikšni meri, kot je mogoče, da se lahko potem s tem soočamo tudi na delovnem področju. Dobro, hvala lepa. Še na zadnje, tudi z nami najmlajša, Antje Gruden. Prosim bi te, če se na kratko predstaviš, potem pa z vprašanje. Ime mi je Antje Gruden, študiram diplomatske in mednarodne vede tukaj v Gorici, sicer je Univerza v Trstu s sedežem v Gorici. In poleg študija sem nekoč tudi igrala harmoniko tukaj pri Emilu Kumilu, sem igrala odbojko, bolj pri domačem društvu tam na mojih krajih, na mojih koncih. In sedaj pa aktualno aktivno sledim še zborovski dejavnosti, tudi društveni dejavnosti, ker sem pač tudi v društvenem odboru SKD Igo Gruden. In pa občasno sodelujem tudi z Radiem Trsta in sem na novo tudi občinska svetnica, ne še svetnica. Dobro, jaz sem, moram priznati, pobliže sledil občinskim volitvam v občini, poleg goriške občini, tudi v občini Devina Brežina. In po pravici povedano sem ostal res zelo pozitivno presenečen, ko sem izvedel, da si bila ti skupaj z drugimi mladimi fanti iz Tržaškega izvoljena kot občinska svetnica in ne svetnica. Vprašal bi te na vprašanje, ki je verjetno malo bolj tako delikatno, ker mlade večkrat, po mojem mnenju, tudi krivično obsojajo, da se premalo oziroma da se ne ukvarjajo s politiko. Kaj meniš o tem? Ja, najprej to. Jaz mislim, da je občinska raven prva raven, ki ti daje možnost, recimo, da se malo ukvarjaš s politiko in ne zahteva od tebe tako veliko, recimo, kot če bi se s politiko ukvarjal na neki regionalni ravni. In mislim, da smo mi mladi v občini si želeli neke spremembe in smo se recimo nekako
vrgli, da bi videli sploh, kaj se bi zgodilo, in res se je izkazalo, pač, da si ljudje želijo spremembe in to se je pokazalo potem tudi v številkah, ki smo jih mladi pridobili. In recimo, da je bila situacija še kar kaotična, ker je bilo vse malo improvizirano. Smo se kandidirali pač skoraj na zadnji trenutek, ampak kot sem se tudi pogovarjala z mojimi sedanjimi kolegi, kampanje ne delaš na zadnji trenutek, ampak jo delaš vsak dan, tako da mislim, da je naša aktivnost mladih na teritoriju pač pripomogla tudi k temu. Dobro, zakaj si se ti odločila, da opraviš ta korak, da kandidiraš na občinskih volitvah? Kot sem že rekla, je bilo malo improvizirano, ampak sem rekla, zakaj ne, če bi lahko naredila kaj dobrega, ker je zelo lahko recimo opominjati ljudi, zakaj niste naredili tistega, zakaj niste tistega. In sem se odločila, da bi se kandidirala tako, da v primeru izvolitve, in sedaj pač je to realnost, bi videla, kako deluje mašina od znotraj, tako da bi mogoče tudi sama razumela delovanje politike na tej bolj naši domači ravni in pa tudi nekako pripomogla aktivno. Kakšni so tvoji prvi občutki od prvih sej do tega? Ja, situacija ni lahka, tudi glede na zgodovinsko obdobje, ki ga doživljamo, saj recimo naša občina ni nikakor odrezana od sveta in je veliko stvari za narediti, ampak mislim, da z marljivostjo se bo dalo še kar stvari narediti v 5 letih. Ok, hvala. Bi te še vprašal, če je bil študij, ki ga ti opravljaš pri tebi, pri tvoji izvolitvi v pomoč? Ja, recimo, da zdaj jaz končujem komaj 2. letnik teh mednarodnih in diplomatskih ved in nismo še prišli do bolj konkretnih stvari, tako da tudi če mogoče navzven zgleda konkreten študij, je potem med študijem večinoma tehničnih stvari, mnemoničnih, torej veliko je tega učenja na pamet, ampak potem ta prava izkušnja pride, ko potem ti začneš praktično delati, tako da zdaj si jaz gradim nekako izkušnjo bolj z delom konkretno in pač bolj tehnično pa na univerzi. To je super. Ciljaš na višje? Bomo še videli. Ok, ne skrimo ničesar, dobro. Po tem prvem malo uvodnem delu bi rad sedaj s pomočjo nekaterih vprašanj odprl debato oziroma debate o najrazličnejših tematikah. Prvi pogovor bom uvedel z 2 zelo pomenljivima Prešernovima verzoma iz soneta o Vrba, ki jo verjetno vsi tukaj prisotni zelo dobro poznate in se glasita: Debuka žeja me iz tvojega sveta speljala ne bila golfiva kača. Ste že kdaj o tem razmišljali? Če Prešeren ne bi zapustil svoje rojstne vasi, bi verjetno ne postal to, kar je dejansko potem postal. Odhod pa je zanj imel tudi vrsto negativnih posledic, kot tudi sam opisuje. V tujini ali v domu ali v domu oddaljenih krajih je priložnosti za študij in zaposlitev še pa še. Večkrat so kvaliteta študija in zaposlitveni pogoji boljši od tukajšnjih, toliko da se mnogi mladi selijo v tujino, kar poznamo kot beg možganov, ki je danes tu pri nas kar velik problem. Vprašal bi vas vse, potem lahko odgovori kdor čuti, kdor je bolj pripravljen, potem bomo malo okrožili z mikrofonom. Vprašal bi vas, če bi vi z lahkim srcem zapustili svoje domove, zapustili med navednicami, jasno, svoje domove, prijatelje, sorodnike, zamejsko stvarnost in domačo Vrbo, ali bi se zadovoljili z manj kvalitetnim delom, s slabšimi zaposlitvenimi pogoji, samo zato, da bi ostali v bližini doma. Koliko je to za vas, če sploh je pomembno? Lahko začnem kar jaz? Ja, hvala. Mislim, jaz sem se s tem vprašanjem srečala že velikokrat. Prvič takrat, ko sem se odločila za študij v Ljubljani. Vedela sem, da to pomeni tudi živeti nekoliko oddaljeno od tega domačega kraja, čeprav je Ljubljana za vogalom.
Zamejska stvarnost pomeni zares veliko in sem se zato trudila biti aktivna pri tej realnosti. Sedaj pa, ko gledam za prihodnost, glede ne več študija, glede službene poti, bi si želela priti nekoliko bližje domu, še kot je Ljubljana, ker bi rada pripomogla k rasti tega teritorija in mislim, da je to bolj lahko, če živiš bliže. Ok, torej v bistvu tebi precej pomeni ta... Ja. In bi se raje zadovoljila, verjetno v Ljubljani bi imela boljše pogoje ali verjetno boljše... Za kariero naprej. Ja, kar se tiče tega, ne? Ampak je v tvojem življenju ima večjo vrednost tukajšnji prostor, tako da je za te boljše, mislim, da se boš tvoj cilj... Ja, jaz mislim, da septembra se bom zaposlila v Šempeterski bolnišnici za obdobje 6 mesecev in potem za naprej še ne vem točno, kje bom, ampak ja, ta je moj cilj. Seveda potem naprej v življenju ne veš nikoli, kje se boš znajdel, ampak recimo, da zaenkrat te so moje smernice. Ok, hvala. No, jaz mislim, da je to vprašanje v bistvu večplastno. Mislim, da je velika razlika v recimo naši izkušnji, ki smo v Ljubljani, ali pa recimo Diana, ki je šla na Kitajsko, ne? Ker biti v Ljubljani pomeni na nek način biti z eno nogo še v Gorici, ker je res možnost ohranjati stike z seveda družino, sorodniki in tako dalje, dosti lažje, kot če gremo recimo že, ne vem, v Nemčijo ali pa recimo še dlje, ne, po svetu. Tako da mislim, da je tle že malo različna zgodba in je Ljubljana ena taka ugodna na pol poti nekako, da greš v svet, ampak z eno nogo ostaneš še vedno povezan z svojimi koreninami. Zato recimo je tudi meni ta odločitev zelo bila olajšana v tem primeru, da ok, pač Ljubljana ja, ne pa recimo tujina. Mislim pa, da je potem to zelo osebno, zelo osebno vprašanje za vsakega od nas, ker je vsak drugače povezan z domovino oziroma ima vsak drugačne karierne želje. Ne? Ja, seveda, jasno. Bi kdo še kaj dodal? Bom kar jaz povedala. Se strinjam s tem, kar je povedala govornica na tvoji desni, ki se je zdaj ne spomnim imena. Kristina, pardon. Začnem s tem, da jaz nisem imela nikoli izkušenj v tujini, razen ko sem za par mesecev študirala na Poljanski gimnaziji v Ljubljani. Bi pa povedala, da če je družina pozitivna in te podpira v tem, da je tudi dom, nekako si ga pač neseš za sabo, po mojem. Tako da, če imaš za sabo podporo, po mojem, odločitev potem ne pade tako težko na srce, po mojem. Ja, res je. Jaz sem imel nekaj let nazaj priložnost preživeti 3 mesece na neki ameriški univerzi in po mojem mnenju tam sem gotovo, da nisem človek za tujino, ker sem opazil, koliko pomeni družina in prijatelji v nekem novem okolju. Seveda v nekem življenju se zgradiš neko družino, a ne bo nikoli tako velika, kot je tista, ki jo imaš doma. Zdaj, drugo je za Ljubljano, kot je rekla že Kristina, Ljubljana je za vogalom, si že z eno nogo še vedno v Gorici in se lahko vračaš tudi enkrat tedensko. Ali celo se lahko vozi vsak dan, kot delo nekateri. Ja, je verjetno tudi stvar osebna, nekateri boljše preživijo oziroma si dobijo svoje mesto tudi v enem drugem mestu, v eni drugi okoliščini, v eni drugi državi kot ostali. Ne? Če bi povedala še Diana, ker ima kot cilj preselitev v Šangaj. Ja, mislim, kako naj bi to povedala, ne bi z lahkim srcem šla, ampak bi šla. To, mislim, se fizično oddaljiti nekaj časa, po mojem še vedno ne pomeni, da zapustiš. Oziroma sploh ne moreš tega kraja zapustiti, tam, kjer si rojen. Tako da se oddaljiti, mislim, tudi če govorimo o 10-15 letih in priti nazaj in imeti en ogromen kovček stvari zapovedati ostalim, ki so tukaj,
mislim, to lahko tudi pripomaga, mislim, hrasti tega okolja. Tako da, ja, moj odgovor bi šla, nisem pa nikoli razmišljala, da bi odšla zavedno in zapustila vse in ne vem, če je sploh možno. Saj smo še mladi, ne? Časa je za odločitev, tako da ni take sile. In bomo verjetno še o tem odločali kasneje, ko bo čas za to. Vsekakor ja, verjetno je študij v nekem, ne vem, prestolnici, Šangaju, v Ameriki, lahko zelo pomenljivo in obogati lastno osebo veliko več od tega, kar lahko naredi študij oziroma zaposlitev v nekem domačem kraju, verjamem. Bi še kdo drug kaj dodal? Ja, drugi lahko še potem kaj dodate zraven, če vam pride na misel, tako da je na prosta debata, tako malo bolj umirjena, če želimo. Jaz sem že prej povedal, kaj je zame pomenila ta izkušnja v tujini in mislim, da treba dati upoštev, da imamo sedaj sredstva in tudi povezave s celim svetom tako poceni, da moramo res izkoristiti to, dokler smo še, kot sem povedal, mladi, študenti in obstajajo tudi druge možnosti, tudi študijska praksa, ne samo med študijem, tako da imamo res toliko možnosti in toliko različnih načinov, da opravimo kratko ali daljšo izkušnjo v tujini, da lahko spoznamo res, če smo človek za druge kraje ali pa smo bolj navezani na naše domače okolje, samo to. Ja, verjetno kdaj tudi škoda, ne, če se malo preveč omejimo na naš prostor, ne, magari je boljše, če kdaj tudi zremo dlje, ne, sanjamo, ne. In v povezavi s sanjami je tudi drugo vprašanje oziroma druga debata, ki bi jo rad odprl. Saj večkrat slišimo, da je pomembno sanjati in slediti svojim sanjam v življenju, ne. Se vi s tem strinjate? Ali so to samo prazne besede in je potrebno v življenju biti malo bolj realistični, malo bolj stvarni oziroma konkretni? Je lahko potem študij neke vrste sredstvo, ki nam pomaga, da lahko sanjamo oziroma da lahko sledimo svojim sanjam? Začnem spet jaz. Hvala. Jaz mislim, da je neka prava, recimo, pot, umestna zlata sredina. To se pravi, zelo pomembno je sanjati, imeti cilje, vizijo za prihodnost. Poleg tega pa moramo postaviti ene cilje konkretne in uresničljive, ki jih lahko dosežemo. Drugače ostane vse samo v besedah ali v fantaziji. In z doseganjem teh ciljev lahko tudi preverjamo te naše sanje in jih uresničujemo. Meni je študij dejansko dal sredstva, ki jih potrebujem za uresničitev teh sanj, če se spomnim na, recimo, opravljanje misionarskega dela v Afriki. Še vedno lahko pomagam na nek drug način kot zaposlitev, prav dejansko, s tem, da sem veliko časa vložila v študij, ki mi je potem dal znanje in potrebne veščine za uresničevanje mojih sanj. Hvala. Ja, jaz mislim, da so sanje pomembne, vendar je pomembna tudi stvar, da moramo razumeti že takoj oziroma malo kasneje, recimo, da se malo prebudimo iz teh sanj in razumemo, da je za uresničitev teh sanj potrebno tudi nekako garati in kaj žrtvovati, ker mislim, da Prešeren je sanjal, da bi postal največji slovenski poet, vendar je potem nekako tudi dosti stvari žrtvoval. Mislim pa, da je prav tudi, da imamo pravico sanjo s časom zamenjati, oziroma ni treba pa v celoti, recimo pa, da recimo Ivana je sanjala, da bi postala ameriška predsednica, vendar se to ne da, razen če ne obstaja reinkarnacija in se reinkarnira Ivana in se rodi v Ameriki. Tako da, pa lahko postaneš italijanska predsednica, nikoli se ne ve. Tako da recimo ta je bil primer, kot bi rekla, malo modificirati, spremeniti malo sanjo
kampanjo, vendar cilj ostaja isti in mislim, da je potem ambicija na koncu zadoščena. Se kregat, prosim. Ne, jaz sanjo razumem tudi kot tak zrel cilj, ki si ga zadamo lahko tudi na koncu študijske poti, ne? Ko recimo sanjamo, da dosežemo določeno pozicijo ali določeno karierno pot. In tukaj je vedno pomembno, da se spomnimo teh sanj, ko pridemo do prvih recimo napak, prvih spodrsljajev, prvih problemov in to je ključno, še posebno, ko smo mladi, da se ne potremo, da se ne vržemo dol pri vsakem koraku, ker ko stopamo v ta prve, recimo, ko uporabljamo prve karierne korake, se zna zgoditi, da nas marsikdo lahko meče dol. Ne? In zato je pomembno, da tiste realne sanje, realne cilje, ki si jih zastavljamo na začetku, ko smo polni energije in ki imamo poln kovček znanja, da ga ohranimo vedno pred sabo, da se ne zadovoljimo včasih s tem, kar nam ne pripada. Samo to. Jaz sem pa samo hotela povzeti, kar ste rekli tako Ivana kot Antje, da se mi zdi tako potem, da je v bistvu študij res nekaj, kar pomaga pri doseganju in samemu izoblikovanju sanj, ker tako ko si otrok nekako sanjaš v neki smeri, potem pa še neko stvar do te mere spoznaš, da lahko vidiš, kaj znotraj, recimo, ne vem, konkretno v mojem primeru fizike bi rad, da postane potem tvoj cilj, tvoje sanje, ne. Tako da mislim, da je študij vsekakor, če se navežem na to, kar si vprašal na začetku, sredstvo, ki ti pomaga sploh odkriti, kaj si želiš. Ne? Ja, potem, kot ste povedali, praktično vsi se sanje lahko spreminjajo. Ne? Danes sanjamo o nečem, jutri o nečem drugem. S tem, da imamo za sabo zalogaj študija, je verjetno to v veliko pomoč, da lahko te sanje spreminjamo na čim boljši način in na način, ki nam je najbolj všeč. Verjetno brez tega študija bi sanje malo manj spreminjali, če lahko tako rečemo, vsaj to je moje osebno mnenje, ne vem, če kaj menite o tem. Po mojem se da imeti cilje tudi z ali brez študija. Mislim, jaz sem študirala, ampak sanjam o nečem, kar je v resnici tudi daleč od mojega študija, tako da ja, se popolnoma strinjam, imeti je treba konkretne cilje in ni, da se samo cilji spreminjajo potem tekom življenja, ampak se prav pot sama spremeni. Nekaj planiraš v eno smer, potem gre čisto v drugo in Covid. Ja. Ampak ja, konkretno imeti pred sabo nekatere korake in vedeti, kateri so dosegljivi in kateri ne, je po mojem zelo pomembno. Ja, jaz pa mislim, da si je treba zadati življenjske cilje oziroma sanje že precej zgodaj, recimo že pred izbiro študija na univerzi in te cilje vse imeti v glavi in jih tako dobro izbrati, da se jih potem da uresničiti, ker 10 let graditi nekaj se bo seveda prišlo bolj daleč, kot če menjuješ te cilje iz leta v leto. Tako da pred tistih letih, ko se izbira študij, je to zelo važna izbira. In tudi tekom študija, ko se izbira recimo izbirne predmete, pa teme diplomske naloge, magistrske, to je vse zelo pomembno in mora biti vse lepo začrtano, da se lahko pride daleč. Torej, potrebno biti nekako vizionarji in gledati dlje, že v zgodnih letih, se drugi strinjate s tem? Verjetno nismo vsi že tako zgodaj, recimo zelo zreli kot nekateri, tako da se pa strinjam, da enkrat, ko dosežemo, ko odgotovimo, katera je naša pot, da se lahko res držimo. Ampak včasih izbiramo študij v tistih pubertetnih letih, ker res ne vemo sploh, kdo smo, tako da zna biti včasih zahtevno. Jaz se popolnoma strinjam s tabo in bi želela že pri 10 letih vedeti, kaj bom delala. Problem je po mojem, da večkrat nimamo pojma, kaj vse možnosti so pred nami, katere vse možnosti. Mislim, če bi jaz verjetno pred študijem vedela, da obstaja, ne vem, paleta drugih alternativ, verjetno bi skoraj šla v druge. Mislim, jaz sem res imela srečo, da sem zadela v nekaj, kar sem načeloma precej tako naključno šla. In se bojim, da večina ljudi nima te sreče. Pač malo tako naključno izbere,
to, kar uspe, ali pa če ne uspe nekega drugega izpita izdelati in gre v to pot in magari je ena zelo dolga pot in ni zadovoljen s to. Problem verjetno na začetku sploh ne vemo, katere vse priložnosti bi imeli. Ja, ne spomnimo tukaj prisotne bodoče študente ali mlade, da se da študijsko pot tudi spremeniti, ne? Če spoznamo, da ta pot ni naša, da smo nekoliko zgrešili s strelom, lahko strel tudi popravimo, ne? In če zgubimo leto ali dve, je to vsekakor boljše, kot da ustrajamo po eni poti, ki nas vodi do enih praznih sanj, ne? Jaz bi hotel še nekaj dodati. Mislim, sej imamo te srečanja samo ravno zaradi tega, da se ljudje, ki se morajo odločati za univerzo, boljše odločijo. Še vedno vsaki, ki se to odločil, bi mu zelo koristilo, da bi mu nekdo, ki je zbral podobno pot, nekaj svetoval in povedal, kaj lahko narediš ob koncu študija, pa vse to. In več teh srečanj imaš, boljše se lahko odločiš že v premladih letih. Mogoče pa tudi med tekom samega študija izveš, da preprosto nisi za ta študij, nisi za ta poklic. In se mi zdi zelo pomembno, da lahko izrabimo to priložnost, ki jo imamo in menjamo smer študija. Mislim pa, da sanje v tem primeru lahko še vedno ostanejo iste, to pomeni dokončati študij ali ostati, recimo, zdaj govorim za medicino, namesto medicine, ostati še vedno v svetu zdravstva kot medicinska sestra, kot babica, kot tehnik, kot raziskovalec, kot profesor na univerzi. Še vedno je dosti teh poti, ki jih lahko uberemo. In mislim, še nekaj bi rada dodala, da včasih so lahko sanje tudi nekoliko čez naše zmožnosti, ker drugače ne bi sploh vedeli, do kod lahko sežemo. Torej si samo s tem, da pot začneš hoditi, oziroma se po tej poti začneš sprehajati in vidiš, da čez njo ne moreš, komaj takrat spoznaš, kje so tvoje meje in kako jih lahko, če jih sploh lahko jih premostiš, ne? Bi kdo še kaj dodal? Dobro. Jaz bi še prišel k tretjemu vprašanju za tretjo debato, ki se glasi takole. Koliko je po vašem mnenju za zaposlitev pomemben študij na univerzi? Oziroma je potreben? Naj pojasnim. Veliko mladih se odloča za hitro zaposlitev, torej za pot brez študija. Služijo, medtem ko študente večinoma podpirajo starši, če imajo tako srečo. Prej postanejo samostojni in podobno. Študij potem je večkrat zahteven, terja precej časa, biti doma na stolu pred ekranom in knjigami ni ravno najlepša zadeva, ne? Vsekakor ljudje, študenti še naprej študirajo. Zakaj študirati? Zakaj je potreben študij? Zakaj mislite, da ste vi tukaj oziroma ste izbrali vašo pot, vašo študijsko pot in še naprej študirate? Če bi lahko samo komentiral to, da se kakšni odločijo za službo, medtem ko drugi ne morejo ali karkoli že. Ne samo spominjam, da Ljubljana ima brezplačno šolstvo in nudi tudi študentsko delo in poznam ogromno ljudi iz Ljubljane, ki so tudi delali med študijem in so bili uspešni. Tako da ne bo to ravno ovira. Ja, recimo, da je res, kar se tiče Ljubljane, oziroma Ljubljana veliko bolj pomaga, po mojem mnenju, kar sem opazoval v študiju sester, ki so tam študirale, veliko bolj pomaga študentom, ne? Oziroma tudi italijanska univerza ima precej teh podpor, ampak je življenje kot tako slovenskega dijaka nekoliko bolj lažje. Jaz mislim, da je precej odvisno od tega, katero življenjsko in karierno pot si vsak od nas želi. Naj pojasnim, na primer, za nekatere službe, kot je zdravnica, kot odvetnik, kot učitelj ali mnogo drugih, je študij nujno potreben in neobhoden, brez njega ne moreš opravljati tvojega dela. Za druge pa ni tako. Kljub temu pa se mi zdi zelo pomembno, da
doštudiramo in da se izobražujemo celo življenje, ker se mi zdi, da tako najbolje zrastemo in se razvijemo recimo v odraslo osebo. Mislim recimo, da je univerza kot taka eden od najboljših sredstev, ki jih imamo za to, čeprav ni edini in lahko tudi ni najbolj uspešen in nekaterim je boljše kaj drugega. Se mi zdi, da je meni zelo pomagalo, recimo, da sem razmišljala o raznih stvareh in da sem dozorela. Okay, hvala, Kristjan. Jaz mislim, da je študij nekako sredstvo, s katerim dosežemo naše sanje, s katerim zadovoljimo našo ambicijo. In mislim, da današnja družba nekako ima neke predalčke z višjimi deli, ki spadajo v višjo kategorijo in pač zahtevajo študij, in deli, ki pač so nižje kategorije in ne zahtevajo študija. Vendar mislim, da ko se odloča za delo ali študij, moramo pa najprej slediti samim sebe in manj upoštevati recimo to predalčka, ki ga dela družba, in pa ni nič slabega, če nekdo nima te žilice, da bi doštudiral, tako da se moramo zavedati, da tudi niso vsi za študij. Tako. Ja, jaz sem odvisno tudi od svojih želja, od svojih sposobnosti, od svojih katerokoli principov tudi, ja, točno. Bi še kdo kaj dodal? Ja, če lahko dodam temu, kar je Ivana povedala, ne. Študij res je lahko velika odskočna deska za vse tiste, ki imajo določen cilj in določene karierne sanje, ampak ne smemo pozabiti, da ni samo študij kot tak pomemben, kjer se učiš sam, kjer v skupini in tako naprej, ampak sama univerza ti večkrat ponuja take priložnosti, ki si jih drugače ne moreš privoščiti, kot so pogovori z različnimi profesorji iz celega sveta, kampusi, to, da si v razredu z recimo lahko 100 študenti tvojih let s tvojimi istimi znanji in skupaj zrasteš kot ena velika skupnost včasih. Osebno je bila za me univerza skoraj bolj pomembna v tem, da mi je dala take prijatelje in take priložnosti izven študija, da sem potem spremenil cilje in da sem potem izbral pravo pot lahko tudi kasneje. Tako da to je tudi pomembno, ne smemo nikoli podcenjevati, da ko izbiramo med študijem ali ne študijem, treba upoštevati, da ni samo težek del, ampak so tudi vse stranske stvari, ki ti pripeljejo od tega, da potem lahko se obogatiš. Ja, in jaz se zelo, zelo strinjam s tem, kar si rekel, Kristjan. In se mi zdi, da tudi za tiste, ki so malo bolj neodločeni, pač lahko vedno zbereš en tak študij, ki ti ponuja mnogo zaposlitev in v bistvu podaljšaš ta čas odločanja za zaposlitev. Medtem ko redko kdo je pri zaključeni maturi 100%, oziroma zaključeni višji šoli, kaj točno si želi delati. In ker če se recimo takoj zaposliš, se tudi na nek način malček omejiš v tisti poklic, ampak če si pa prepričan, da je to tvoja pot, pa zakaj pa ne. Še enkrat bi poudarila vezi, ki jih spleteš med študijem, kot je povedal Kristjan, ki so včasih tudi razlog za zaključen študij. Recimo meni osebno so prijatelji in sošolci na univerzi zelo pomagali s podporo, z zapiski, izmenjevali smo si mnenja in podobno, da smo potem vsi prišli do konca, smo se eden drugega vlekli, da je potem šlo vse skupaj. Jaz bi samo dodala še nekaj o delu med študijem, je bilo govoreno na začetku tega vprašanja. In bi rekla, da tudi v Italiji je možno delo med študijem. Jaz bom povedala mojo izkušnjo, jaz sem sicer delala že od, mislim, 16. leta, 3 leta v poletnem centru in potem pa mi je dal tudi slovenski oddelek Raje v Trstu možnost, da delam. Recimo ni bilo tako trdo delo kot v poletnem centru. Imaš pa zadoščenje, da zaslužiš tudi nekaj majhnih denarčkov recimo in tudi spoznaš recimo svet dela med študijem, tako da tudi tukaj v Italiji se da, ni problema. Ja, jasno. Samo na kratek komentar o tem. Se strinjam s tabo, tudi jaz sem opravljal delo tako v Italiji kot v Sloveniji med študijem.
Razlika je v tem, da v Sloveniji je delo dosti bolj organizirano, si bolj pri tem, te država dosti bolj ščiti in katerokoli delo opravljaš, imaš vedno, si tudi zavarovan pri tem. To sem mislil na začetku, ne? Tako, kar se v Italiji večkrat ne dogaja. Ne? Včasih delo na črno je edina alternativa. Osebno jaz sem s študentskim delom potem dobil tudi redno zaposlitev, ko sem 2 leti delal za družbo, ko si se prej povedal. Tako da to je nekaj, kar mislim, da v Italiji manjka absolutno, ta možnost. Usmerjen v svet dela, ne? Tako. In dejansko večkrat tudi profesori to usmerijo na prosta delovna mesta samo za študente in je to ključnega pomena, če nisi še odkril, kaj bi rad delal v življenju, ker lahko v roku 2 mesecih zamenjaš službo brez nobenega problema in si še vedno zavarovan in še vedno pride plača na konec meseca. Tako da to je nekaj, kar v Italiji manjka in mislim, da je ključno za... Ja, tudi ta oddelek, ki ga imate, to okence, ne vem za študente, zdaj ne vem, kako se to imenuje, boste vi mi znali povedati. Ja, e-servis. Kako? Karierni servis, e-center. Ja, torej to je po moje, ne rečem bodočnost, je ključnega pomena, ne, da se ustvarjajo vezi med univerzo, med študijem in med svetom dela. Ne. Če ne imaš nešteto zdravnikov oziroma nešteto diplomirancev in malo ljudi, ki ti potem upravljajo določena dela ali pa se zaposlil za delo, za katerega ni študiralo. Ne. Na to temo bi še dodala, da sicer govorim za Slovenijo, ker Italije v tej luči ne poznam, ampak recimo, da obstaja tudi študentsko delo, ki te zaposli recimo v območju, v tvoji stroki. Tako obstaja na primer študentsko delo za medicinske sestre v operacijski sobi, v raznih recimo ambulantah in tako naprej. Tako da mislim, da je to pomembno, ker tudi se večkrat sliši tukaj v Italiji, ne, da, oziroma tudi drugje, da ko doštudiraš, potem moraš opravljati delo, ki sploh ne spada recimo s tvojim študijem. Če ti je to recimo neprijetno, a če ti je pa prijetno, je druga zgodba. Ja, jaz bi hotel dodati, da tudi v fiziki tako in tudi mislim, da na drugih fakultetah, da obstaja študentsko delo, kjer dejansko raziskuješ med poletjem na univerzi in to je plačano. To je super. Ja. Za nekoga, ki je neodločen in ne ve, če tisto delo je zanj, to je super. Primer, v mojem sektorju v Italiji moraš volontirati, brezplačno delati, kar ti rečejo, ja, ti bom plačal zavarovanje za delo v laboratoriju, koliko je 3 evre na mesec, ker praktično nimajo denarja za plačevati zaposlene oziroma raziskovalce v Italiji, kaj pa, da bi potem plačali še študente. To je ena velika hiba italijanske univerze. Je na Kitajskem kaj drugače? Ker gledamo vedno na Kitajsko kot državo prihodnosti. Moram povedati, da ne vem o študentskem delu na Kitajskem. Pač mi kot zahodnjaki tam večinoma delamo, medtem ko študiramo, ampak vse na črno. Tako da. Bomo rezali. Ja, ne povejte Kitajcem. Ne vem pa, kako gre to za kitajske študente, moram reči po pravici. Malo dvomim, zato ker oni imajo neko pač scholastično strukturo, ki je popolnoma drugačna od naše. Poleg tega, da oni živijo izven doma, pravič že od zelo mladega, ker ponavadi pridejo iz manjših predelov v večja mesta in to pomeni, da se vračajo domov, konkretno samo čez poletje. Torej oni živijo v kampusu in v dormitorijih po 8 ali pa 10 ljudi vseh skupaj, večkrat tudi stlačeni v isti sobi. In ja, živijo v šoli praktično od 7 zjutraj, ko začnejo s telovadbo ali pa s čiščenjem, zato ker to je vključeno, pa do verjetno 9 zvečer, zato ker po koncu lekcij so potem še naknadne lekcije, ki so večinoma opcijske, ampak v resnici niso opcijske. In potem pa je treba tudi spraviti in počistiti na koncu. Tako da jaz, ki sem bila tam tako kot zahodnjakinja, sem malo delala, ker sem želela, njih pa sem še videvala v prostorih ob 9 zvečer. Ja, ni kaj se čuditi potem, da so Kitajci najboljši od nas. Prav je, da če misliš, da si zakaj priden, je gotovo kak Kitajski boljši od tebe.
8-letni Kitajec, ja, hvala ti. Ja, gotovo ni tudi za otroka oziroma za študenta ni ravno najboljše, da dela od 7 do 10 zvečer, ne? Ja, se strinjam, je pa drugačno in tako je. Dobro, bi še kdo drug kaj pripomnil? Ne. Zdaj bi vas rad vprašal, kaj je po vašem mnenju pomembno, ko se odločamo za študij, oziroma ne za vas, to bo vprašanje namenjeno tistim, ki poslušajo oziroma ki bodo ta posnetek potem poslušali. Ko se odločaš za študij, katero univerzo izberem, katero državo izberem, kaj je pri tem po vašem mnenju najbolj pomembno? Kot prvo je treba narediti malo raziskave, malo iti na izletek v Ljubljano, malo v Trst in iti na Open Daye, to sigurno. In jaz osebno, ko sem v trenutku krize, ko sem na razpotju in ne vem, kaj bi izbrala, recimo za študij ali recimo tudi za, bom delala naprej odbojko ali harmoniko, je pomembno po mojem prav napisati črno na belo, prav dobesedno, vzeti list, narediti razpredelnico za in proti in takrat konkretno vidiš pred sabo, če je to res zate ali ne. In po mojem pomembna stvar je potem tudi, če te opcije, ki jih imaš pred sabo, neko delo, ki bo po tem študiju, boš ti rade volje opravljal 8 ur na dan, ali bi si to rajši obdržal kot hobi. Tako recimo, jaz sem imela malo ekstrem, vedno tukaj v Gorici, ali arhitekturo, ali te mednarodne in diplomatske vede in sem se odločila, da bom hiše samo gledala in ne risala. Tako da sem obdržala arhitekturo kot hobi. Tako da ja, to je to. Jaz mislim, da moramo malo upoštevati sanje, o katerih smo govorili na začetku in imeti pred sabo, da je univerza sredstvo, ki nas lahko pripelje do teh sanj. V tej luči pa tudi moramo vzeti v poštev vse, čemur se bomo morali odreči, če bomo zbrali študij na določeni univerzi ali če ga ne bomo zbrali. Saj je to lahko včasih zares težek zalogaj, ki ga moramo požreti. Mislim tudi, da je potrebno nekoliko vztrajati, saj je mogoče na začetku vedno težko. In če vztrajamo nekaj časa, potem dejansko lahko vidimo, če je zares za nas ali pa ne. In to je... Jaz tudi delam pluse in minuse na listu papirja. Kdo drugi v tej skupini plus in minusi? Ja, vsi plus in minusi. Zelo uspešno. Ima kdo drug kako drugo metodo ali bi kaj povedal o tem? Jaz bi samo hotel povedati, da po mojem odločitev glede smeri študija je bolj važna kot kraj, kjer študiraš. Ker tako študiraš, ne vem, prva stopnja traja 3 leta, lahko greš v tujino 3 leta, pa se še vedno vrneš za magisterij. Medtem ko smer, ja, seveda lahko spremeniš, ne, to seveda samo te bo potem definirala. Tudi da spreminjaš kraj študija je ena od prednosti tega bolonjskega sistema, ne? Da imaš 3-letni študij in potem magisterij, ne vem, 3 leta študiraš v Italiji, potem ko ti razumeš, kateri so kraji, ki so najbolj ustrezni za tvoje področje, potem ti se odpraviš lahko tja, brez da bi bil 5 let tam študiral, ne? Ja, samo na kratko še ena metoda, ki sem osebno uporabljal, ki je zame delovala. Sem opiskal vse Open Daye, kot je Antje povedala, ampak vprašal sem višje letnike tistih smeri, ki so me zanimale, če lahko pridem na predavanja med letom, ko profesori, asistenti in dijaki niso pripravljeni, študenti niso pripravljeni na najboljše predstavitve in sem šel dejansko poslušati predavanja in tiste delavnice, ki so jih imeli na univerzi. In tam sem še najbolj videl razlike, recimo od profesora do profesora in sem si vzel res 2 dni na polno, da sem obiskal vse tiste ključne predmete, ki bi me lahko zanimali in tam sem gotovil, kaj mi najbolj paše in
to je bilo zame ključno, ampak verjamem, da ni lahko za druge, če recimo predmet, ki ga zanima, je šele v 5. ali 6. letniku, tako da je pa lahko ena metoda za tiste, ki se še niste odločili. Jaz sem hotela podobno povedati, da je problem, ko si ti dijak 4. letnika oziroma zadnjega letnika višje šole, da ne veš, kako pa izgleda zdaj ta študij, ne vem, fizike ali pa medicine, in prebereš tam nek predmetnik, pa vidiš neke predmete in se ti ne sanja, kako izgledajo. In to, kar si ti zdaj povedal, je ena odlična metoda, kako si vsaj predstavljaš, kako izgleda študij, in super je, če imaš možnost govoriti študenti, ker na teh predstavitvah na univerzah bojo vedno povabili najbolj navdušene študente. Medtem ko če pa greš tako, recimo, da prideš v predavalnico, da imaš to možnost, pa boš lahko vprašal nekoga tam, ki mogoče ti bo bolj realistično predstavil, ne bo samo reklama, bo pa bolj povedal, kako je. To je meni v bistvu zelo pomagalo pri izbiri študija, če lahko povem. Sem imel enega prijatelja, ki je študiral isto smer in mi je potem povedal veliko stvari, ki jih na teh open dayih, pogovori tudi s profesorji ali kjerkoli na spletnih straneh ne moreš dobiti, ne. Tudi vodila, če so profesori dobri, slabi, strogi, manj strogi, to so vse pozitivne plati, ki ti lahko pomagajo pri odločitvah, ne. Bi samo rekla bodočim študentom, da če boste šli na kakšne take lekcije, da ne se ustrašiti, ker recimo, če ti priješ na lekcijo prava, ni risanka, ki jo gledaš tako po kosilu, ne. Tako da v bistvu je študij narejen iz več lekcij, nekatere so bolj zanimive, pač druge manj, tako da ne se ustrašiti. Se popolnoma strinjam, ker moja prva lekcija je bila popolnoma kitajščini, tako da v tistem trenutku. Ampak mislim, če je še kdo, tako kot sem bila jaz, oziroma jaz sprav nisem imela pojma, kaj naj bi šla delati. Jaz bi samo rekla Kaj pa je pomembno, Kristjan verjetno je že prej malo povedal, ko študentje, ki so na tem, da diplomirajo oziroma so že diplomirali, iščejo svojo službo, ne, verjetno sektor bo tisti, če vzamemo primer ekonomije, verjetno zaposlitvenih možnosti nešteto, pri medicini tudi je izbira še kar široka, omejena na različne veje medicine, ne vem za kitajščino, to je preveč ne bi znal, kako, ja. Zdaj, če malo poveste, kako je v vašem sektorju, tukaj imamo priložnost res se spopasti s številnimi različnimi področji. Kako je v vašem sektorju, kaj je za vaš sektor pomembno, ko iščeš službo? Že kar sem omenil, bom kar je začel. Jaz prihajam iz sektora, ker ekonomija, ki združuje tisoč in tisoč smeri, od marketinga do financ, ki se tako razlikujeta, da je kar veselje. Ključno je, da se zavedamo, da obstaja toliko različnih možnosti zaposlitve, govorim za ekonomijo, ki gredo od farmacevtske družbe do banke, do najbolj ustvarjalnih služb, ko je lahko pri marketingu. Tako da ključno je, da začnemo že prej gledati, kaj delajo firme, kaj se dejansko dela, ko se potem zaposlijo. Včasih mislimo si, da ekonomija je samo računovodstvo ali pa lahko samo dolgočasno delo v zaprti pisarni, v resnici pa te pripelje do tega, da recimo moji sodelavci ustvarjajo reklame za zdravila za cel svet. Tako da kjer je ustvarjalnost na prvem mestu. Tako da je prav, da si vzamemo čas, lahko z absolventom, lahko da si vzamemo eno leto pauze, da ugotovimo, kaj sploh lahko ponuja svet dela za nas in se takrat usmerimo. Ker že res, da v smeri so vse, mislim, da študij recimo te lahko omeji na določeno stvar, ampak v teh izbirih je lahko možnost zaposlitve tako velika, da je prav, da spoznamo vse različne možne poti. Se povežem na tvoje besede, Kristjan, zato ker isto seveda velja za jezike. Mislim, jaz sem se učila neki jezik, ki bi lahko bil katerikoli, in čeprav to sploh ni bilo v moji branži, sem zdaj odgovorna za marketing na podjetju, ki pač se ukvarja s fiziko in z pospeševalniki delcev. In seveda, jaz na začetku nisem imela pojma prav niti, kaj je pospeševalnik delcev. Tako da jezik je neka
neka snov, ki jo lahko apliciraš recimo na skoraj karkoli. Seveda ne moreš potem iti v medicino ali nekaj takega, ampak mislim, če bi jaz potem padla namesto kot na pospeševalnike delcev, ne vem, na kakšno gostinstvo, bi vseeno to lahko delala v kitajščini, tako kot v drugih jezikih. Tako da, če kdo ne ve, kaj naj bi delal, povem, nek tuj jezik je lahko dobra ideja. Ja, jaz bi tukaj omenil ravno, da sem se v kratkem pogovarjal tudi z predstojnikom oddelka za fiziko, zdaj govorimo o fiziki, ne, in je obljubil, oziroma imajo v planu to, da bo fizika postala malo bolj obsežna, kar se tiče možnosti zaposlovanja, tudi smeri študija, ki so lahko pole, recimo za magisterij. To pomeni, da recimo, da bi se upisal na prvo stopnjo fizike, ki ne bi bila baza za bodoči študij, naprimer na strojništvu, na računalništvu in na mnogo drugih. Torej, da bi poleg akademskega gledali tudi na tehnični nivoj. In če bi, ko bojo to naredili, v naslednjih letih bo to nudilo ogromno možne zaposlitve. In tudi lahko menjaš smer, recimo, da če te veseli fizika, lahko nadaljuješ na fiziki, če ne, lahko greš na strojništvo in tako dalje. Trenutek tišine, ker sem pozvala, kaj sem hotela reči. Ni panike. Ja, ne, okej, sem se spomnila. Oprostite. Ne, jaz sem hotela reči to, da jaz sem zbrala to mojo smer, ker nisem znala kaj izbrati. Bom kar iskrena. In sem zbrala to, kar sem si predstavljala, da bi meni najbolj ležalo. Vendar mislim, kot smo slišali zdaj, je v vseh smereh ogromno potem pač možnih karier, ne, po študiju in se lahko dobi nekaj za vsakogar. Mislim pa, da moraš biti na začetku fleksibilen tudi za konkretno menjavo dela, ker mislim, da v današnji družbi fiksno delo il posto fisso, kot bi se reklo, ne obstaja več. In tudi če želim vsem, da če dobite sanjsko delo, pač si ga lahko potem obdržite, vendar na začetku, po mojem, je pomembna tudi ta fleksibilnost in menjavanje in to, da se tudi prilagodiš na pogoje, ki ti ga takratna služba daje. Jaz sem tudi hotela to poudariti, to fleksibilnost. Mislim, da je na začetku oziroma čez celoten potek, recimo karierne poti, potrebno malo pogledati tržišče in v okolju, ki te zanima. Če te zanima ostati bliže domu ali pa če želiš iti v Ameriko svobodno, kot ti bolj paše. In ta fleksibilnost mislim, da je tudi malo ključ do uspeha, da se ne zabijemo recimo v eno delo, v eno točno določeno stvar, ki je včasih lahko tudi nekaj pozitivnega, ker potem dosežemo, kar hočemo. Včasih pa, če spremenimo malo naš pogled, recimo, če ga malo premaknemo, lahko dobimo nekaj drugega, kar na začetku nismo bili prepričani, da je ta pravo za nas, ampak je potem dejansko tisto, kar je recimo naša pot. Ja, to mislim, da je, kot smo vedeli že prej, ne, to, da sanjo malo preoblikuješ glede na trenutek, kam te pač pelješ tudi in tudi razne izkušnje, ki jih imaš izven njega. Ja, ker kot si sama rekla, ne, če šele ko poskusiš eno delo, lahko res rečeš, a bi to delal ali ne. In tako da, če si potem fleksibilen in rečeš, ok, grem to delati, delam pol leta, delam eno leto in z možnostjo v glavi, ok, če mi pa ne bo všeč, bom pa zamenjal, ker šele takrat, ko dejansko si tam in delaš nekaj mesecev, lahko vidiš, če je nekaj zate ali ne. Je pa konkretno, zdaj, ko smo govorili o tem, kaj je pomembno, ko se odločimo za službo, imeti oči odprte za različne priložnosti, ki se ponujajo. Zdaj, konkretno na naši fakulteti za fiziko je bilo to olajšano, ker so nam stalno dajali oglase na spletno stran in potem si lahko hitro videl, če je kaj, kar te zanima, pa kontaktiral delodajalca, se pogovarjal in ugotovil, če je kaj zate. Ok, hvala lepa res vsem. Sedaj bi vas prosil, če imate kako vprašanje, ne vem, če lahko kdo mikrofon nese do publike, če ne bom tudi jaz, brez težav. Ima kdo kako vprašanje? Imate tukaj možnost, da izprašate 6 zelo izvedenih oziroma kar uspešnih kar uspešnih študentov, tako da priložnost je, dajte jo izrabiti. Kdo se javi? O, bravo. To je pa športnik. To je druga panoga, ki je niste nosej obravnavali. Ne. Dober večer.
Dobro večer vsem. Jernej Trpin, odbojkaš. Jaz imam eno, po moje, zelo zanimivo vprašanje, tudi kar se tiče trenutnih časov. Veste, čim več časa zdaj smo doma, pred računalniki, tudi delo nadaljavo in tako dalje. Kaj vi, ki ste obiskovali, mislim, univerzo fizično, kaj menite, kar se tiče univerze online in teh podobnih, mislim, če nekdo dela, ne, veste, je treba tudi malo študirati. Ja, danes je bila ravno debata na univerzi o tem in tako so prišli do zaključka, da se študent v glavnem uči s tem, da se pogovarja z ostalimi študenti. Torej, študent v glavnem ne bo šel do profesorja, do asistenta, če ima kakšen dvom, kakšno vprašanje, ampak bo šel do drugega študenta in bo skupaj izkušali rešiti kakšen problem ali razčistiti kakšno stvar. Zdaj tega, ko je bilo vse preko spleta, ni bilo in zato se močno zgubilo to učenje na univerzah. Jaz mislim, da je bolj blizu. Jaz mislim, da je včasih univerza nadaljavo, univerza online, tudi te razne, ki so prav telematske, ena dobra umestna srednja pot za nekoga, ki nima možnosti recimo obiskovati univerzo v prisotnosti, prav fizično biti tam. In te univerze so tako zasnovane, da ponudijo čim več in čim bolje študentu tisto, kar potrebuje, recimo, da se čim bolj izpopolni na tem področju. In prav zaradi tega svetujem vsakomur, ki si želi študirati kljub temu, da dela ali da fizično je na nekem drugem kraju ali da ne more biti tam, da se upiše na te univerze in vseeno da študira, ker na tak način se kljub temu, da malo drugače, še vedno lahko izobrazi v področju, ki mu je zanimivo. Je še kakšno vprašanje? Ne bi lahko še Šentje hotela nekaj dodati? Jaz sem zelo nakratko, jaz sem pač tista generacija, letnik 2001, ki sem zaključila višjo šolo s covidom, kar je bilo, moram reči, zelo neprijetno. In sem potem začela univerzo en mesec pač v prisotnosti v živo, potem pa je spet padlo na online omrežja po internetu. In moram reči, da mislim, občutim, ker pač tega ne vem, ker nisem doživela prvega letnika univerze v živo, da je zmanjkal del univerzitetne izkušnje kot bruc, kot se reče v Ljubljani. Tako da, ja, recimo to mi je bilo žal. Kot je pa rekla Ivana, mislim, da moramo iz te izkušnje iztržiti čim več in to tudi izkoristiti sedaj. Ne samo za študij, ampak recimo tudi potem za drugo delo, sestanke in tako. Morda še kakšno vprašanje? Ne, ne bo. Dobro. Jaz bi nocojšnjim gostom se zahvalila in čestitala za opravljeno delo do danes. Jaz mislim, da ste se izkazali resni, odgovorni, sposobni in tudi polnih idej in polnih želja. Zato vam želim res iskreno veliko sreče na vaši nadaljni poti v življenju in mislim, da danes zaslužijo en velik aplavz. Z nocojšnjim večerom zaključujemo tudi poletna srečanja pod lipami. Mi bomo se tukaj še malo ostali, malo poklepetali, nekaj smo pripravili za pit, ne vem, malo vode, pa še kaj drugega zraven. Tako da tisti, ki niso imeli korajže nastopati in postaviti vprašanje, lahko se z našimi gosti tukaj pogovarjajo. Marsikaj še lahko vprašajo, to se pravi, da se pogovor lahko nadaljuje. Torej, še enkrat hvala vsem skupaj, hvala tudi vam, ki ste se odzvali vabilu in seveda vam želim še lep večer in predvsem pa koliko se bo dalo še lepih počitnic. Lahko noč vsem.